Kateri je vaš najljubši nasvet, ki ste ga dobili? Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan, dobrodošli nazaj v najboljšem podcastu v Sloveniji. Člani podcast, like, comment, share in subscribe. To je podcast. To je podcast, Jure. Danes z nami ta slovenist Jure. In Jure, koga imamo danes poleg mene? Kdo si ti? Pač Jure zloben danes Juret. In mi hoče pokvariti dan. Danes z vami Jure Rimaničen tim, dober dan, fanta, kako sta? Ča, super sem bil, dok mi ni Jure pokvaril dan z njegovim obstojom. Zakaj pokvarjuješ dneve? Zato, ker je dosaden in zdaj moramo biti vsi dosadni, ker je on dosadan. Nisem dosadan. Je drag. Kako? Kaj te ugriznem v roko? Omej, kako ste, kaj? Zbudil sem se, spil sem kavo in pol sem popravil tega tle. Smo šli v Mercator, sem čakal 15 minut v fucking vrsti. Stari, vsaka babica, ki niso oni v četrtek v trgovinah, ne v petkih, stari, v soboto. Sobota, ja. Sobota zjutraj. Ja, tipi uno tam, ne vem, kaj je rabla, stari. Štirkat je šel v oni strani z blagajne in tam sem stal koliko, 15 minut. Jaz sem skadil 3 čeka. Jaz sem stal 15 minut in pač en je bil pred mano in bil ono samo odskoja. Prav je prišel malce, je bil ti tam po mojem. Ja, univarnost, ja. Bog, je prišel po malce, je postfatoval na nagajnje. 15 minut je bil tam vrsti, stari. Čekaj, kaj nonica je hodila pač. Ma ne ona, ne ona, ma tu je ono tako, v Lidlu so, ali Hoferi so ono. Šta je kaš? Ja, a ta v Mercator, ja. Mercator je ono. Bi še malo čokolade zraven. Ja, ma dobro, si pa ni sve to experience, ne. Kakšen. Ja, pa za one, ki se želijo, ja, ma starejši ljudje se želijo pogovarjati, ne. Ja, lahko. Ne. Kaj če bi mi naredili kaj dobrodelnega? Ne, kaj če bi starejši naredili nek dom, kjer se lahko kaj pogovarjati oni. Kaj dom za ostarele? Ne, ja, pa ne grejo tam. Kaj dobrodelnega bi ti naredil? Ne vem, lahko bi šli pobirati smeti. Lahko bi. To je bilo zdaj v Ankaranu za pobirati smeti, drugače bi se lahko odrežil. A res? Ja. Ne, sem imel, unilikni vikend sem bil zaseden. Aha. Sem unilikni imel... delikno Porsche. Ja, res. Ja. Ne, ma res, kaj bi lahko charitable naredili? Lahko bi donirali kaj denarja. Kjerega? Jaz nimam za donirati, ko če ima kdo za donirati vame. Ne, to bi bilo lepo, da naredimo. Neki charitable. Prispevali za tiste, ki peljejo otroke, veš, na poleti na morje. Na Beli Rtič. Ja. Lahko bi poperje dali tudi. To bi bilo hudo tle, ja. Uno, Zveza prijateljev mladine. Uh-huh. Lahko bi kaj naredili. Čeprav tam tudi Debeli Rtič imamo, tam so tudi, ne vem, kaj lahko narediš drugače, ampak ja. Okej. Neki fajn bomo naredili, zdaj poleti, zdaj prihaja. Neki bi lahko damo, odpremo predloge na poolu, na Instagramu. Napišite komentar. Ne, lahko, ne bi dali en pool, pa da napišejo predloge. Pa lahko tudi na Instagramu, to, če to gledate na YouTubeu, ne, ja. Komentirajo pod našim YouTubeom. Ne. Če pa poslušate to na Apple ali pa Spotifyju, pa se jebite. Ne, pejte na YouTube komentirati, ne. Tim, kako je bil kaj tvoj teden? Končno sem dobil, mislim, imel sem plan to poletje furat ful androgen stil, ampak ga ne morem. Ni še poletje. Zato, ker... Kakšen stil je to, razloži? Hotel sem si pač dati stran brado, lase, obrvi, vse. In malo torej, bolj abstrakten stil med. Torej, rakov bolnik stil. Tipo, ja. In tipo, ne vem, v glavnem, tipo dolge sračke, brez nič in spodaj, gate, tako. Brez hlač? Mhm. In ja, avgusta bomo... Ja, te pa si risal to brvi. Ko sem prišel iz Barcelone, sem imel samo še 80 centov na računu in sem bil dolžen folko, ampak zdaj imam dejansko že nekaj prišparano, tako da sem kar ponosen. Si splačal kredo? Imam še malo, ja. Ampak pa si dajem na strani, tako bo še regres, tako da bom dejansko po mojem odplačal ful hitro. Regres, čak je regres še dobil? Ja, še regres pride, ja. Tako da sem se kar dvignil na zeleno vejo, bi temu rekli. In nič delal sem, nič takega. Planica. Kres je bil. Kres je bil. Dobre. Mi v bistvu z našo družbo preznujemo že 12 let kres skupaj in to tipo nek naš ritual, neko našo novo leto, ker tipo meni novo leto je relevantno, iskreno. Tako da pač nekako gledam, da se leto začne, ko imamo kres. Si ti si gledam. Pa res drugačen. Ne, pač samo tako jaz štejem. Ti si tako dosaden danes, stari, da bi... Ti zapišeš, si pisal 2.22 do zdaj, ali kaj? Ja, valjda, povsod. In od prejšnjega tedna 2.23. Ja, ne, drugače pa sem ti pa pozabil, sem klical Luno, ker nisem vedel, če bom preznoval 27 let. Ali, 24 dan ima predstavljen, veš, ja.
In sem bil ful zmeden. Tako da v bistvu imam 25 let, sem jih mislil, da jih imam 26. Jure, cel čas mislil, da jih imam 23. Jaz sem mislil, da jih imam 30. Sem jaz delal. Prvo sem imel, dobro, vas imaš še časa se sestaviti. Pa koliko reči, da imaš 25? Sestaviti od čega? Jaz sem kar ponosen, kar sem naredil v mojih 25 letih. Več kot ti, sigurno. Kaj si pa naredil? Pa več stvari sem si jaz sam sebi naredil, kot si ti iz moje perspektive, kje sem jaz odraščal. Tako da mislim, jaz sem kar ponosen. Sem tu jaz ponosen na to. Tako da ne rabim nobenega provola gospoda Jureta veličastnega in... Zmeli lepo? Ful. Napil sem se ko žival. Jure je bil ful kao neki neventan. Jure je bil tudi spohnen, kdo ga povabil, ker ni del te družbe. Ampak ful je bilo lepo. Lepo mi je, ko se spet vidimo tako in sem vsi... Tudi če nas je življenje malo dalo pač tako vsakega v svojo pot, še vedno se dobimo za ta kres in imamo pač nek ta občaj. Ja, valjda se vsi zbere za novo leto. In je full cute. Pa kako je bilo tebi na tem kresu? Dobro je bilo, zanimivo. Pa je, da si bil kar neki tam, kar sem čuval od nekega kolega. A je, da si bil full dosedan. Ne, nisem bil povabljen. Ja, hotel je flirtati z zelo mlajšimi puncami, kritek. Jure. Če 120 letnice jih ne dobije. Jure. Tako, Tim, prosim, ne vsega povedati, le, no. Kako to je bilo? V redu je bilo, v redu. Igrali smo beer pong. Maga. Vse. Priden. Z eno 20 letnico. Ker je bilo baje ful sporno, ampak ja, zmagali smo beer pong. Pol sem se imel rokoborbo z enim. S kom? Sam potom. Je zmagal? Si zmagal? Tam smo bila. Eno črnico imam te. Ne, smo šli tri runde. Eno sem jaz. Ja, kdo je zmagal? Nekaj, on je krmasiva, ne. Ema, dobro, isto kil imamo. Dobro, kdo je zmagal? Si naredil člani podcast? Ja, jaz njega, on mene enkrat, pol pa nismo več. Aha. Pol se dali kao roko. Šarovt samo. In Rimanec. Jaz sem... Bil svojo punto, smo šli na izlet. Tako je. Šli na izlet v Porto Piccolo, nisi nikoli bila. Ma, kako lepo je v Porto Piccolo. Jaz sem bil, lahko me peljal pizdu. Lepo je. Nikaj dosti zadela. Reči, se nekaj zapirajo tam v Porto Piccolo. Dva bara sta bila. Ja, vem. Ful je bilo lušno, pol smo šli samo na hitro pogledati le kres na Markovcu in pol smo šli naprej. Markovec je rekel, wow, ja. Kaj je lep ogen. Okay. A dejansko to je bilo ful zanimivo, prideš tam, 200 folka okrog ognja in gleda ogen. Sedijo in preč gleda ja, ogen. Jaz se tega ne razumem. Sorry, resko pomisliš bizarno, pač tam sedijo, drinkajo veš kaj, in veš kaj, prvi naj praznujo ljudje, ki delajo, ne? Veš, zato ne razumeš ti. Ne vem, ljudje, ki se trudijo. Ogen. Meni je ogen ful mistično, tako cute zadeva. Hvala, Jure. Hvala, Jure. Lepo je gledati ogen, tipa se mi rekla, da pač sprošča. Jaz sem si vedno želel imeti kamin doma. Mm. Meni je kamin ful cute stvar. Ful je vibe. Kaj nam drva? Pravo? Ne, na Jureta. Jureta sem izdatno odgovoriti. Ok. No, ta teden smo jaz in Jure bili tudi s Chicas in Mexico na večerji. Ful je bilo lušno. Zvedli smo, da obedve so samske. Tako da, kar pestro, kar pestro. Vsi fanti, DM, Alja, Bili. Jaz bi šel forat na dates Bili, tako da če si bili za, jaz mislim, da mi dva bi bila fule par. Ne. Lahko se tudi postanem straight za te. Kaj smo jedli? Neko pašto z morskimi... Jedli smo krudo. No. Evo, tako smešno. Jedli smo krudo. No, Jure, kaj je krudo? Za naše, ne... Ja, ampak krudo. No, kaj je krudo? Jaz bi to lahko jedu, dokler ne umrem. Sploh nisem lačna, ampak bi naročila še enkrat. Jaz bi si firala to usta non-stop. Kaj skrudo, meni pa ni stari. Kaj bilo, kaj bilo? Hladna predjet je to, ampak Bili in Alja so delali iz tega, kot da je, ne vem, neka znanost. Ja, Bili je bila over the moon za to. Krudo ja, ampak krudo. Ja, ma kjera je bila. Ne vem, Brancin je bil neka Nika? Šotnica. Kamp, gamber ali kaj je bilo? Škampi so mi tako krudi, ne vem. Ne vem, a kaj je tuna, tipo, ok, da imaš tipo... Tuna je bila tudi, tuna je bila tudi. Ma dobro, ma nekako... To je fino. Nono bi rad pokazal, da ima neko priznanje. Pridi pokazat, Nono. Kaj je to medalja za... Medalja veterani, 91. A res? Ok. Tabat, ki se je šlo za osvoboditev, ne? Okej, okay, Ferruccio. No. Okej, okay, kar lepo. Sego, da vam samo pokažem. Kudo? Ajde. Okej, okay, lepo, okay. Lepo. Ta ni kar tako. Ja, tem se treba zahvaliti, da imamo svobodno državo. Tau. Tau. To je flex, ne? Ja, valjde flex.
No, prvo smo jedli krudo. Krudo, jazbi lahko in to pol, jadu. Pazi to, tak, da. Veš kako jaz popizdim, stari. Tako, ono, hočem nekaj, rečem, kdo bo naročil. Če meni, dej ti, ono, kao, okej, okay, jaz pogledam, kaj naročimo in pol začnejo obe. In ta tudi, ma kaj ti bi raje to? Jaz so, pičkava materna, bodte tiho, stari. Povejte, kaj boste jedli. Ure so bile glasne, ti si vijel. Zakaj nikoli ne vzamete mene zdrave, ko greste na te večerje? Ja ne vem, ne znam kaj nismo to vzeli. To pa res bilo Tako bi šlo zdrave. Tako bi šlo zdrave. No, v glavnem, jaz rečem, Daro, kaj bomo jedli? No, ne, jaz bi jaz neke gambere z špargli, jaz sem, Daro, to lahko ješ doma, realno. To je raz. In pač nekaj, da je vzajmo, ki je bila pol tuna, ne, je bila tuna sveža, in pašta s tuno svežo, in pač Daro je bila, realno, ne? To je bilo dobro. No, realno. No, pač smo to vzeli, pol, ko sem rekel, Daro, kaj lahko naročimo neki, ono, ne pa da vsak si zbišče. Čak, da povem, veš, toko hierarhija je, ne? Naprimer, on je šefe mize, mi komuniciramo z njim, on komunicira z natakarjem. Tako smo se pač smedili. In on vpraša nas, o, kaj bi jedli in bili natakarju. O, kaj imate to in to, kaj bi lahko to jedli? In Jure tam tako gleda, Daro, član, what? In ta je bila tako smešno gledat. Moraš te respekta to, ko se zmeni ste. Ne, ne. Spade ste ja, bolj če ena roči, roči en, ja. Pač. Dobro je bilo. Glavne smo naročili to hrano, itak niso bile zadovoljne. Res? ne, meni je bilo dobro. Krudo je bilo to, mislim. Ja, to, ona, nema, to krudo bi lahko, krudo bi lahko na mesto sladice tudi. A res, smatej, fuck. Ko su bili puni, čeprav ste bi jedno nekaj. Nek te gamprečke, to mi ne. Ma ne, dobro, tako sluzas to malo. Ma ja. Ja, ne vem, mislim, meni je sam... dobro, meni je tudi dobro, hladna predjeca. Pista, dobra, hladna predjeca reče, hladna pač predjeca. Ja, krudo, aj meni je tudi ful dobro, samo pač ne bi zdaj jedel vsak dan non stop. Veš, da sem jedel prvič to. Sit. Res? Hladno ribjo, ni bilo ful dobro. Najslabšo krudo, ki sem dobil kadarkoli, je bilo v Capri. Pol smo jaz in Billy naročili še en sorbet od limone, ki je bil ful dobro. Tako da. Hm. Bili smo v Marini. Veš, da niso še jedel sorbeta. To ne ješ, to pije. Mislim pač, ja, no. Odvisno, kje, veš? Povem, eni delajo ko nek mehek sladoled, ja. Ki tako... Čeprav sem vedno videl, da je sorbet pač, da piješ slamico. Ja, so različni, ne veš? Ne vem, če sem bil, nisem bil še sorbeta, ki ga ješ lice. No, jaz sem jih že videl. No, kje? Dosti. Kje? Eden je bil na Kročeri, ki smo... Na Kročeri? Na križarki, ki smo bili. A ja? Pol v enih restauracijah po Italiji, kdo biš tako kepico sladoleda, ki je polit z alkoholom. A ti hodiš po Italiji? Ja, jaz ko sem v Italiji, grem na sladoled in na sorbet bolj podrobno. Čeprav, ne vem, če je to... Ok, dobro, spremem. Ja, ne vem, meni je tudi sorbet, sem mislil, da je zapit. Ti si videl, da je sorbet, ki je ražlico? Nisem jadil še sorbeta, pil. Kje ste bili na kaj na najbolj dražji večeri, ki ste bili? Najbolj dražji? Na najdražji večeri... Kje ste bili na najdražji večeri? Na najdražji večeri, ne vem, kaj je bilo. Jaz mislim, sem bil... na Jezerskem se mi zdi, da sem bil. In je bilo v neki vili. In je bila večerja in sem imel še somelija zraven za vino. Ja, da. In je bilo vino tako 200 evrov. Za, mislim, je bilo tako 70 evrov na glavo, je bilo samo vino, 80. Ujoj. In vse skupaj je bilo, mislim, da večerja je bila... Mislim, da je prišlo 200 evrov na glavo. Ma to si bil kaj? Z kakšno... Ma smo bili štiri smo bili, ampak ja, sem plačal za dva. Ja. Je bilo 400 evrov približno. Je bilo vse dobro? Ful. Worth it? Šel še enkrat? Ne. Ne, jaz sem ful jedel tako okoli, res ful, ker rad sem manjon, rad papam. Zdaj ne vem tako ti govoriti, kje je bilo najdražje, kje ne je bilo njem pojma. Ker nisi plačal, verjetno. Več, plačal, najbolj, kaj pa najbolj fancy? Iskreno, ni pa po mojem nisem še bil nekje, da je bilo res ono neki mad. Tipo Michelin star. Sem bil v Michelini, ja. Ja, kje? V gor v Sloveniji. Kaj, od, misliš, na Bledu, vem, da je na polje od une Ane Roš? To mislim, da smo šli jaz. A to je pa Kobarid, se mi zdi. Ja, Kobarid, ja, tam smo šli jaz. V glavnem nisem neki full mad luxury, jaz hodil ven jaz, ampak pa papam okoli, ja. Tvore, jaz sem bil... Prva sobota v mestu. A, sirena. Ja. Jaz sem bil najbolj... Ni bilo drago, ker jaz nisem plačal, ampak lani, ki smo bili v Kanu, so nas peljali v neko posebno restauracijo, full drago. Mi sem vam dejali tako v usta hrana, kaj je bilo za posebne, ali? Skoraj, da. Ja. Ja? Ja, mi smo bili tako... Posebno. Ja, Jure. Ne, neka posebna hrana je bila, ne vem kaj vse, full fancy, mi nismo nič plačali. Kaj si jedu? Ma full predjedi so dali, full glavnih jedi in krudo. Vsega. Tudi krudo je bilo. Krudo! Najbolj fancy, spomnim, so prinesli tako neko posebno pico s tartufi.
vsakemu dali izpladnje na krožnik in skoraj do vsakega je prišel na takar in hkrati začeli ribati tartufe gor na pico. Čekaj, bom te, ja to pa je fancy. O, da tako pač vsak dobi svojega natakarja, ki mu riba to gor. Pač, tako fancy nisem se šel, jaz. Pa ful je bilo fancy. In tudi dobro je bilo. Sem pa jedel dobro že, ampak fancy... To je bil experience. Ne, se pomoči ne bi dalo, da... Mislim, ja, čeprav bi šel, ja, bi šel. Kako me je peljal, Jure? Zakaj jaz, stari? Najsi boljš bogatega tipa. Pa se ne rabiš biti, pač nimam tipa trenutno, ok? In se druži kaj, pol sem jaz dovolj, ali kaj? Peli me timo, ona, stari. Ja te bom, samo ne pusti vozu. Lahko jaz plačam. Koliko je bil najdaljši meni, največ hodni meni, ki ste ga provali? Mislim, da je bil... Pet. Pet, ja. Pet? Samo, ja. Največ? Pa sej, koliko je? Sej, koliko je največ? Folih je, imaš... Dosti. Kaj ni tudi 7, 12, je, nekaj 12, vse, no? 14, jaz sem jedno vladnega 5. 24. Ja? To je stan cel dan, stari. Ne vem. Pa ne, ma si dobiš tipu eno žličko, en, evo, bom, ja, meni, kar nekaj. Čeprav meni je tipa, jaz bi piljal koga na de tipu pekarno na burek, to se mi zdi, da je tipa the shit. Vibe. Pač it's a vibe. V glavnem, shoutout Barberian, sem bil pri njemu, me je tle lepo malo uredil, tako da, cool tip, pejte čeknit. Fanta, koliko frizor ste imeli v lajfu, koliko ste jih že omenjali? Kako misliš, oblik frizor ali? V glavnem, jaz sem tako razočaran v mojem življenju, da... Oblik je frizor. Jure, ti si tako debil danes, da te samo zabrcat po faci, red, kaj ni da ga zabrcat po faci, ja tako, ja. Ti rekel, ker on ima nadležen danes, ne more ga drugim kvarjati. No, ti mi povej. Meni je ful žal, da nijam več, ne. V glavo. Ne, pač žal mi je, da nijam več las. Las se las. Ja. Da nijam več lase. Pač, las, mislim, da imam pač redke lase in da ne morem več šmet frizure, ker pa imel sem svašta na glavi. Vse barve, ki se lahko predstavljate, to je enkrat ena, sem oranžen, blond, zelen, plav, črn, rdeč, na enkrat. Viola, ne, to pač sem imel vse, imel sem tudi daljše lase v čopu. Mogoče je celo boljše, da nimaš več tega. Ja, mogoče. Vse se zgodi s razlogom. Imel sem daljše lase tako v čopu, pol ko sem bil majhen, me mama tako, ko sem bil tipo, niti v prvi razred nisem šel, sem že bil blond po barvi, tako sem zgledal kot super sajan. Ti bi lahko si drugače pustil dolge lase, pa bi si dal čop zadaj. In mi je odle tako samuraj. Rusty, ti polupijo mes. Ne, jaz če bi zdaj imel la sebi, pač furo malet, sigurno. Dolgega. Pač kaj ti si pustiš ful dolgo brado, ja, če si vidiš ful dolgo brado in jo spelješ gor? In Jure, kakšne frizure pa si ti imel, gospod Jure, razsvetli nas. Jaz tako, jaz, ko sem bil majhen, sem imel prvo kratke lase. Jure, danes rekel, se zbudil, jaz bom danes bil zabaven. Ja, ful je zabaven. Ne, jaz sem imel tri ekstreme. En ekstrem, dva ekstrema. En ekstrem so bili, sem bil pobrit, pol sem imel čop. Koliko dolg sem imel čop? Ne vem, da sem imel lahko normalno figico. Si imel dolge lase ali si imel samo več uno neko hipstersko posredini? Dolge lase sem imel. Dolge lase. In vsaj nekaj dolgega na tebi. Tu je noge manj dolge. Kot to, da nimaš več dolge? Zato, ker je zoprno si sušiti lase. To je bil edini razlog, če ne bih še imel. Ja. Ker mi je na kurat šlo, da sem imel vedno mokre lase, ki se mi je dalo ukvarjati. Pač to je ful, da se znam predstavljati. Pač jaz zares nisem nikoli toliko dolgih, ampak it's a lot of work, da. Ma ja, in pol, ma ne vem, pač zoprno je bila. Ni bilo toliko benefita. Jaz sem videl, koliko je bila dela s to brado. Daljši lasi, les pusi. Kaj? Daljši lasi, les pusi. To pa jo more malo, ni tako. Ba je, da ene ful palijo na daljši lase. Meni so všeč daljši lase. Ne vem. Dobro, jaz si tak palim na vse, kar hodi, tako da. Kako to, da si ustal zdaj na tej kratki? To, ker je najbolj optimalna za mojo obliko glave. Ja, ma si proval kdaj dat na drugo stran? Ne, mislim, lahko provam. Ne si na drugo stran. Fora je temo, nije niti nič gor, veš, na lasih. Viš, da ne gre, pač. Mislim, bi šlo, samo je glupo izpade, ker imam vrtinc tako. No. Kaj ti imaš vrtinc le od spredaj? Ne, ampak tako pač moraš med, kaj sem mi rekel, na desno, jaz sem dal na desno, na levo, ne vem, pizda, tanka mora pade, stari. Ne stojite nič spraševati, Jure, te danes, ki je agresiven. Ne, ne, pač jaz imam lase, tako rečem frizerju, kaj je najboljše bo zgledalo je na Mandela. A, ja. In tako... Ja, to je to.
In pa si dam malo onega mat paste gor in to je to. Kaj je tvoj proces pri frizerju? Večkrat ne grem, ker se sam doma obrijem, ampak... Pa ti bi se lahko obličal vseeno, veš, ki imajo one neke vzorce. Ja, to sem hodil se zdaj narediti, to je bil plan. Boš naredil? Ja, ne, zato ker ne morem imeti olinz celo, ker sem mogoče septembra, ko posnamemo. Pa kaj se se obriješ to tako dol, kaj? Ma vem, jaz sem hodil se dati pač zbličati obrvi in se dati stran brado totalno in imeti... A, cel look, ne bi... Androgen look, ja. Jaz sem si od 8. razreda, ko sem začel... Kaj, od lani torej? Ja. Jaz sem v 8. razredu začel malo eksperimentirati s frizurcami in takrat tudi eksperimentirati s puncami malo bolj. S fanti takrat... nisi eksperimentiral. To žal ne. To, ki še čaka. Ja. In takrat si pač mogo biti tudi lep, ne, si mogo imeti lepo frizurco in meni je mama vedno poslala k frizerki 10 evrov reči okrog z mašinco povrhu škarjem in to je bila najbolj grda frizura ever in sem jaz to 9. razreda eksperimentiral in imel kratke lase, pol sem si pustil gol malo dolge, malo sem zgledal smešno in zdaj že eno leto... Zdaj si se pa navadil, kaj da zgledaš tako? Tako, za eno leto in pol si puščam dolge lase in mi ful bolj paš sem gotovil, tako da zdaj sem... Ja, meni si lep z dolgimi lasmi. Meni ste vedno lep tim. O, hvala. Kaj še pokazal lase, kaj še nemaš? Vsi sem pokazal. Imam dolge lase, imam, kaj? Okay. Smaš lepe lase, tako je, dosti volumno imaš. Ja, jaz bi imel z veseljem. Mi je pohvalil Barberian, da imam ful kvalitetne lase, ful goste, ful čvrste, ful močne. Jaz jih čuvam, tako da fank je... Kako pa jih čuvaš? Naprimer, ne uporabljati 3-in-1, ampak uporabljajte šampon posebej. Oni za posodo. Tako, ja. Uporabljajte šampon, kakšen krat tudi kondišner ne škodi, če imate daljše lase. Kolikrat na teden si pereš lase? Ja, bo je, da ni dobro v dosti, kaj si prati. Ma jaz si vsak dan, tipo. Ja. Če se ti da? Ma je, ni problem. Tu sušiš si jih po moje ful časa. Ma sušim si 10 minut in kaj zadelat. Fak. Simple. In meni je najlepše, ko si posušim. V glavnem, jaz si zjutraj izmočim lase, si posušim in to je to. In pol imam natural look, ne dam si nič gor, ker pol... Sam po moje ta kapa škodi lasom, veš? To pa je res. Ma to mi ful folka mi je reklo, ampak nisem še videl. Ma kaj, moja mama tlek imaš danes to, tredi. Imaš bolj kot ponavadi ali si ima vedno isto tle? Ne, sem je dvignilo čelo, to imam po mami, ona ima visoko čelo. Ma ni zani kape, misliš to? Ne, veš kaj je, ko imam dolge lase, mislim, tako če sem doma, ali kaj, nikoli ne foram to ven, ker to je fucking smrad. Ampak če jih imam v čopu, ti jih to vedno vleče. Se to, zato mislim. Ma, kapati jih ne, kapati jih samo položi dol. Če imaš pa... Ba je, da ni dobro za lase, da jih stiskaš dol. Moja mama trdi, da sem jo zgubila se zaradi kape. Ja, se zato, moče ne mogo biti malo... Po mojem zaradi barve, nekaj da sem si jih barval non stop. To je obličanje. To bi bilo po moje prej, kot to. Samo kaj fora, ima, zakaj imaš dolgo lase in to kapo non stop gor? Zato, ki zjutraj, evo, ob 11. snemamo podcast, v 10. in pol se zbudim, perem zobe, ne da se mi zdaj izmočiti glase. Ti ne gre na korac ta kapa. Če ti bi šel v fitness kapo, stari, in ona tipu mu je padala na stop zgrada, ti mogu skakati sko nebnico. S kapo zato, ker pis da imam dolgo. Ja, ma vidiš, viš ko je to zoprno, stari. Viš, čim treniraš, ja. Maš to. S čopom ne bom bil sredi fitnessa, ko nek kekec mona, pač daš kapo faki na glavo pa ti ni, in treniraš. Ti ni ono naporno med dolgi lase, stari. Ne, vibe je, ful je vibe. It's a vibe. Ono poleti tle, ono stop te lase naprej. Ma, jaz fora, to čim delam, si mi ne da ureja, dan kapo na glavo. Če ne, jaz vedno, ko grem ven... Nikoli v lajfu te ne vidim jaz brez kape, starije. Tira. Ja, ker me vedno vidiš v sobota, ko fucking snemam. Ni res, starije. Ni res. Ker jaz moš drugače tu i ne kapo gor, daj. Ti, ja. A, okej. Okay. Ne vidim dosti krat brez kape. Ja se nisem, starije. Fulkrat brez. Okej, okej. Že, ki smo pri kapah, prihaja tudi kape. Kaj red? Nek malo. Ja, včeraj, ki smo bili ja, okay. Pri ki si... nekomu, ki delamo... Komu? Komu ti? Nikomu! Nikomu! Na kiri? Šli smo pogledati za merch, slash clothing brand, ne tako jure. In smo našli zdaj končno eno majico, končno smo začeli delati, se sprijaznili z dizajnom in tudi ene kape smo naučili, da vidimo, da pravimo tako da... A to je neki behind my back. Ja, zato ker ti si mogel iti prej, si mogel iti boksati, jure. Koliko časa si biš tam? Še ful časa smo debatirali. Ja. Ja. Se je ful caron. Tako da... Shout out, se je lahko shout out. Ja, shout out. Eureka, Izola. Če kdo rabi za potiskat kej,
Res, ma, res je član in tip vse zrihta, štari, tako da. V glavnem zdaj pa res lahko rečemo, včeraj, ko si šel na boks, ki si mogel trenirati boks, sem jaz on malo debatiral, kdaj bi lahko to vse prišlo ven, kdaj bi lahko to sfiniširali, po moje konec maja, začetek junija bi zdaj pa res uradno lahko rečemo, da bi prišlo ven. Toliko časa se je Matej vlekel, da smo šli iz kratke majice na hudi nazaj na kratko majico, tako da se je obrnilo eno leto. Gospod Jure, koga smo fucking eno leto čakali, ti šupaken? No to hodi mi ni obrano. Drugače, one majčke bojo lepe, one majčke so lepe. Bojo v redu so. Sem zadovoljen s kvaliteto. Je res, da je dobro. Ej, se strenjam. Pa zdaj smo našli končno, yeah, kar smo hoteli in zdaj bo vibe. Zdaj bo dober. Da, jaz pa imam ful dobro idejo. Kaj če bi od teh majčk, ki jih prodamo od prvega dropa, donirali kje v dobrodene na mene od tega? In to bi ležite res lahko tem prijatelju Zveze mladine, da pripelje sem klince na more. Prijatelje mladine. Tako. To. Za mlade. Prijatelj in bi zveza mladine. To bi bil zveza prijatelja. Za otroke gre. Ok, vibe. V glavnem, to smo hoteli javiti, prihaja zdaj, po moje konec maja, začetek junija, lik za sezono. Bomo hmalo naredili spletno stran za prednaročila. Tako. Tako da... Tim bo pakiral pakete. Lahko. Tako. Samo, če ne dobite, jebi ga. V glavnem, pred svetkom podcasta ste mi vid vami pravila eno dogodivščino, ki se vam je včeraj pripetila z enimi izven mesta, fanti, ne? Izven meščani, tako je bilo. Ja, napiti so bili ful, jaz sem delal. Čaki, torej, počasi. Dva kmeta sta prišla v bar. To je kot nek vic. Tako začeti njega vica, ja. En je naročil bevando, drugi je naročil veliko pivo. To se je začelo, jaz ne vem, pač ja. Okej, okay, potem... Pol se začelo naročevati meni kratke. Okej. Okay. In pol je tim se odločil začeti prodajati. In pol je šla... Prodajati kaj? Kratke. Aha. In pol je pač šla cela Viljamovka, in več on je bil punim velik. In pol so še manjšo postili. In pol so se odločili iti ven, motiti ene dve piškuri, ne? Ma v šesti, štiri so bile, peti. In pol pa je Jure imel dogodivče naprej, kajte jaz sem bil že vinjan od vsega. Ne, najbolj smešno je bilo, kako je ti prišel zraven mize. To je bilo legit. To je delo nekaj. Ne, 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 to je bilo tako dobro. Mislim, to je dobro, to je pač najbolj basic. Moj, jaz nekaj dim, zato nimam tega gejma. Pač prije tako, veš, praša Luno, kaj imaš cigaret? Ne, mu da cigaret in se priklopi na mizo, bam, razumeš? Yeah, yeah. A ti bi bil celo kutijo, polno. Yeah. In pač to, imaš cigaret? Ja, ja, in je prišel zraven, ne? Sveš, kaj smo govorili, no, ko... Ja. Če imaš fire. Fulje ja, dobro, ja, to stara. Vse dobro, samo pač ne moreš, moreš biti tuj normalen. No, mislim, pa tuj če nekaj diste, probaj, kaj. Kar krasti, moramo reči. Dobro, no, v glavnem, in je pač, kaj ne povem sploh, mislim... Kaj si prej meni povedal? Prej so meni ful... Ja, dobro. ...močno debato o temu si razlagal. Ja, dobro, zato ker... No disrespect nobenemu iz, izven meščanu, ampak... Si imamo kmetico. Se je treba naučiti obnašati, ko priješ na morje. No, Jure meni je rekel, ker mi je bilo zelo zabavno prej, da sta bila zelo dva kmeta, kaj res ta upala enega. Ja, yeah, yeah, in pa je razlagal unemo. Mi je kazal video, kako je naredil dinamit in razstrelil samokolnico. Ja, pač ti pa razlagajo tudi o fulu tej frezi, ali če... Ne, o kosilnici. O kosilnici, kazo o frezi. Kazal ti je slike svoje kosilnice. Ja. In potem smo šli braču di Fero. In? Si zmagal. Čeprav je bil močen ko svinja, stari. Ja, badla, kmeti oni so močni. So, mrge. Epa, imam 65 kil, stari. Prost, kmeti imajo ful denarja, tako da, girls. Jaz bi se prijavil tam na ljubezen po domače, ali kaj, ono, ako bi šel tam enega kmeta pecat. Jo, to pa ni okej. Okay. Sem prašal, če imajo kaj gejo, taj mi je rekel, da to pa ne. A to pa nimajo? To ne. A itak, da imajo povsod, so kaj. Ne, ne, to pa ne. Ne, to pa ne. Kot da tle so vsi straight, ma pol mi slajdajo v DM-e in se dobim z njimi in sem, bože, bre, nisem znal, da si ti. In on, jaz mu ne reči, nobenemo, ne bom, briga me. Pol poveš na podcastu. In, Tomaš, ja, ja, Lorenz. Imena. Jure Šavron. To si že povedal tako 20 krat. Kaj te je prašal še, kako kaj izmucam mi ti? Ni me to prašal. V teh statistikah, ki ste govorili. A ja, je rekel, da sem ga prašal jaz, ma kaj to, ki on prije tako eno, a bi šla kažno z mano? In jaz sem bil ono dorej, kaj to deluje, kaj? In on,
In on, pa ja, 50-50. Jaz ono, pizda, ne vem, če je. In reče, ja, ali ne. Ma dobro, kaj, ma kaj. Ni 50-50. Fix mu daja gor, one. Še ne vem. Noge, ala, kaj bi v lušem poba? Ne, kaj, ne. Lahko jaz povem, skrevo. Povej. En je bil od 1 do 10. 4. 2, 3. In en je bil 2. So imeli dober karakter. Ja, ma so pa bili samo zavestni ful. Mislim, ne, ne ful. Lažno. Ful. Ne, niso bili ful. So mislili, da bojo pač dobili. Ok, oni so raču, ne, oni so bili na palej. Pa bom probal, kurc. Pa kurc, ja. Pa kurc. Juhu! Kva sem jo seku? Jaz sem ga prežal, ti si samo zavestni tudi, ko si trezen ali samo, ko si pijan? Tle sem, ja. Po moje, ja. Tak da, ja. Veš, kaj umre, ego ti. Ma so se ga ful napili. Ja, pa ful. Če on ni znam govoriti. Človek. Če on je bil tako, mi je govoril cel večer nekaj, se bo ono... In tako sem, tako je delal z roko. Ja. Imel nekaj še... Ampak sem bila simpatična. A tudi te naše punce so ful nesramne. Če gledate, pač mi je bilo ful prijetno z vami. Pico sem imel lepo, tako iskreno. Mislim, meni je bilo lepo z njimi. Kmeti ga znam zažuvati. Ja, samo te naše punce so res zlobne. Mislim, ono, dobro, vsaj ena bi jim lahko pač, dala, ne, lahko razumeš. Bi vsaj govorile, znam, ona se obrne stran, ono, jeste moj. Ja, kot da je, jaz sem sorry ti, ono. Jaz sem ful dora in glavna, veš, ko bo govorim. Ne vem, vse so iste. Kmeti so vaj. Ja, so. Če jaz sem se čisto normalno družil z njimi. In majke mi imam šok njim. Samo na kurac mi je šlo samo to, da me je šestkrat prašal, šestkrat isto vprašanje in ne eno šestkrat. Ja, maj bil nabit, prašal me je šestkrat, če so vse moje punce, jaz sem neko ja. In on, kaj res, kaj tu je una, ja, šestkrat. Potem je bila, naslednje vprašanje je bilo, kako, kako ti je ime, sem mu šestkrat povedal. Potem me je prašal šestkrat, če živim tle, sem rekel ja, v glavnem, potem sem rekel dobro dovolj. Ma meni je bilo ful prijetno z njimi in mislim, da bom šel enkrat gor na kmetega, dobro, za pit s kmeti. Ja, ma te ne bojo sprejeli. Ma kaj me ne bojo sprejeli, mene sprejme vsi stari, jaz sem tle uniki, odpre mozak ljudemo. Čeprav, ja, pa so se pa ful nate nalepli. Ja, ja. Maš to. Ja, ti ima najbolj ženske energije tam. Ja, ja res, ja. Rekaj, da, če nisem ne gre s tom, bom... Jaz sem ga prašal, ma kaj, sem prašal... Koške. Ne, ti ga rekel, sem rekel, vne, ma ti veš, da je on gej? Ha! Ja sem umrl od smeha. Yes. Kao, nima ko je šo, dobro me zajmavaš, kao. Sej, to je dobro, zato ker nikoli ne pričakujejo, bolj povem jim suno. Ja, pa si si v redu. Ma svi su u redu, svi niste vi usi taki kakšni stari, ali pa najbolj me gre na živicu ko pridaju im se ono, ma ne svi vi ste mi u redu, kdo vi, zakaj mi vikaš, ja sam ena u seba, ono, ali sam u redu, ali sam, jo, jo, ali pa ko začinam, mam u sebe, meni u sve okej, okay, s geji, samo pa će ne me tikat, ma dej, pej si u prat rit, stari, kaj te on tika, ono, maš umazano med nohti, kdo te spoh gleda, dej, gre na živicu, te, joj, okej, okay, u redu. Ma, je pol ta stigma, da tako, vsi misli, da čim je en tip zdraven gej, ga bo usvajal. Ja, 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 ta je ful spega, da pač to bo. Mislim, jaz se tipavam samo Jureta, ker pač mi ga lepo tipavati in ga drkati, ampak... Oh, prosim, enkrat, naš editor mora narediti compilation. Vsakič, ko me Jure tle šlata za nogo, ko je na naj... Tim, oprosti, ko je na največja fucking pederčina, me tle šlata za nogo, in je Boža, mi snemamo v tem studiju našo radio dajo. Tam se in ne vidi. In ni ene vdaje, tam še nimamo vide, ali to. In cel čas, on mene po nogi me šlata. Ma ne da me tako prime, pač neki masira ja prav... in neki uživa, tako, pač pravno... nehaj. Ma Jure pač... je deep down malo gej. Fuck Jure je. Jure je malo gej, v mesto povem. Rad ga imam. Ne, ne, ampak si malo. Ampak, o, veš, kako si zagleda, on tako mojo nogo in, lej, in začne otipavati. Če je retard. Pač poznam jaz otipe in to so oni seksualno me ošlata. Ni da veš, ono, je medroce, veš, in me neki. Ne, prav ono... Teči, je. Pač... Ampak, drugače, veste, kaj sem razmišljal, fant, jaz sem pač bravo. Nisem več seksualno aktiven. Kako to? Zdaj je radioaktiven. Ful, ne da se mi več, sem res ono ful. Dora, ti si obupal, nijaš gejma več, veš? Ne, nijam ga, ne. Ne da se mi več, to one night standi sem se odločil, da sem pripravljen za zvezo, tako da... ja, ja, tako da, ne, ne, če kdo, ampak bom, ne bom več dal, bom malo pač drugače to handlal in ne da se mi, mislim, sem pripravljen, mislim, da sem končno pripravljen to zvezo, dejansko. Končno tim. Kot si zdaj ti odprl svoje srce, odpri zdaj še tvojo torbo in pokaži, kaj je v Timovi torbi. Kaj je v Timovi torbi? Torba od Tima. Danes bomo zvedli, kaj je v tej krasti torbi. Za pijet obvezno. Kaj pa je to? To je, ko si zmačkan, ima not neki ok. Niacin, vitamini.
Dobro, za mačka. Potem... En notebook. Kaj delaš v tem notebooku? V tem notebooku. Hit list. O moj bog, to si ti. Ja. O moj bog, pokaži. O, lepo trok. Ja. To tim. Še ne dolžen. Ful slikic nam tu. Tle si že bil gej? Vedno ja. Sem bil gej. Ja. Dajem neke stvari za zobre. Tle not bistvo piše... Pa simpatičen. Lepo trok. Receptore od koktejlov. Lep. In te stvari. Dobro. Potem, kaj imamo še v timovi torbi? Timovi torbi. Še timovi notebook, torbi. Dnevnik. Kaj res si pišeš not stvari? Ja. Kaj tipo journaling in tako? Dnevnik. Danes sem hotel tikati ureta ponovno. Ti bi denarje, no. To smo jaz in mi enkrat najdli pod mizo in smo se gor podpisali. 17.1.22. Ok, zabavno. Ok. Čiki. Čiki, dobro. Chiki. Kdo je malo čiki? Jo, nekaj šla tudi mojo nogo. KitKat. Dobro. Olupek. Robčki. To treba met. Da, to je dohodnina. Dohodnina. Prvo. Neke tablete, plan B. Analgin? Ana, ni. Ne vem, kaj je to. Anal. Anal. Analgin. Ok, potem. Puščica. Aha, zapisal tvoj dnevnik. Ki vedno rabiš puščico. Čiki. Ok. Kondom. Ok. O, tip je varen. Še en kondom. Te, lahko. Da, vidim jaz datum. Še en kondom. Rizle, valjda. O, to je veganski. Vegan girls. Ok, ok. Še eni čiki. Barvica za oči. Rdeča. Dobro, da boš lep. Ja. Uložek. Za tisti teden v mesecu, seveda. Za moje punce nikoli ne veš. Račun. Šalke. V Turkaju se v tej torbi. Denarnica. Član. Fajer. Tablete. Pa to kar prihaja ven. Snickers. In ful smeti. In denar, denarjev, ful denarjev. Torej, če ti enkrat sprazniš to torbico, lahko boš našel milijone v tem denarju, ki se no, tam skriva. Ampak ja, to je to, basically. Ponavadi se zna najde, če kaj bolj zanimivega. Enkrat sem najdu not od WC papirja, uno, veš? Uno, je rolico. Stane, ja sem, what the fuck is doing this here? Tipo, kak se preseneti, tipo 200 evrov, kdaj in sem, no, oh. Ampak ja, to so se meni zdi res nujne stvari, ki jih rabi vsak človek med zaba. No, to je bil segment. Kaj je v timovi torbi? Zdaj pa na moj najljubši del podcasta vprašanja. Saj, če prijem, začnemo snemati podcast. Damo vprašanja, da lahko kaj vprašaste na Instagram, tako da pet followat člo na Instagram, ne? Ja. Enej.suc, lahko dobim za ston merch. Nekaj ga še ni. Haha. Anita underscore 5577, najljubša barva nohtov na punci. Bela. Rdeča. Bela, good pussy. Rdeča, črna. Bela je vibe. Bela ne, je vibe. Rdeča ali črna? Prav, oboje, se ne strinja. Črna, okay. Rdeča. To je bela, do. Bela je vibe. Bela na nogah je meni seksi. French na nogah. Mm, da ima lepa majhna prstka. Oh my bog, nijem foot fetish, ampak mogoče ga bom razvil. Ok, I'm confused. Ok, ok. Cindy underscore Cindy, Mija Tovic. Najljubša pašta, Tim? Bolognese, tun. Pašta, vse. Jure. Katero pašto si najraje pripraviš? Pašto s tuna. Ma ni najraje, to je najbolj basic, ja, se mi zdi mi najbolj lahko, ampak najljubša pašta kot taka. Kaj po krudo tu, una pašta? Krudo jaz lahko jem tudi, ko sem sed. Ja? Vedno, krudo, veš, da za bili zajtr. Tudi. Bili, bili vidiš tudi. Bili, pa res moramo iti na date, bomo šli na en krudo. Te ne, že pašta, Jure. Malo ve, karbonara ide. Karbonara? Karbonara je vajto, okay, karbonara okay. Najboljša. Mora biti pravilno narejena, da. Znider cic rok bo pršu goga od zmelkov. Lahko prašamo. Lahko ga prašamo. Veste, koga se želim na tem podcastu? In bi rad bil Njam Njam Mafia forever around the world. Okay, my name is Sanja and I came in Slovenija, Liza prosim. Liza underscore končar, tim pogrešam te.
Jaz tudi tebe. Pejte pogledat zdaj od Lize, Končar, video spot sem ga jaz režiral, je prišel ven v nedeljo. Tako da, pejte vsi pogledat, obvezno. Pejte gledat, dober spotič prišel. Lizla z Lizla. Bedrock.a, vaši plani za poletje. Dejansko sem se odločil, dejansko sem se lih včeraj v temu pogovarjal z Luno. In jaz večinoma poletje preživim tako, da ful pijem in žuram konstantno in hodim ven in trošim denar v prazno in čaščivam, ker sem pijan. In sem si zadal to poletje, bom tudi šel kaj ven, ampak bom rajši se dal tipo denar na stran in šel tipo, ne vem, tipo na nek trip. Odpust. Za dva dni, tipo, ali pa nekaj pojest. Ali pa pač z ljudmi, ki jih imam rad dejansko, preživeti lep čas, z vsemi mojimi prijatelji, nekaj pojest, nekaj spit, ampak ne to pa se ga odvaliti v Portorožu in naslednji dan regretiti vse, kar delam. Delat. Zabavno. Jaz mano bo šel kam. Delat. Dej, mar si ne sramel. Jaz imam plan delat content za popizdit. Odprli bomo... Bo je, da pride komad vroče, ja. Tako. Če me ne boš imel spotu sramota. Vabljen si spod tem. Vrote mi je, vrote mi je. Ne, res. Vrote, bomo rabili jih. Samo dej, prosim, naredi nek casting, ki... Kaj ti si napisal v svojo kitico? Vroče mu celepe so. Dega, če jaz te rečem se pogovarjal z Lukcem, da mogoče bom dropno komad, samo ga moram spisati do konca, refren že imam. Ha, ok, smeš deliti? Teaser? Ne. Ok, prvo... Kada stižem v klub. Okay. Hugo. Člani bomo začeli delati ekstra content. Jaz to štef not. Ja. Okay. Jaz bom otvoril svoj channel, najverjetneje. Otvoril. Kaj channel, kaže na YouTube? Na YouTube. Otvoril. In TikTok bo malo resno spet primil za roki, tako da letos se bo delalo. Toliko stari. Mogu biti, veš, malo spet. Ful sem pozabil na TikTok. Max Pika Tepina, vprašanje za Max, Tima. Povej mi, Zlata. Kako si postal gej? Ali si mal spunco in če si bil straight? PS na jačiste. Hvala. V bistvu od malega sem odkrival ta del sebe. Že s tem, ko sem se fulkrat oblačil na skrito obleke od moje mame in v štikle in tako, ko njih ni bilo doma. Tudi, ko sem gledal revije, sem večinoma imel oko šlo na moške. Sem probal z enim fantom, je bilo ful obupno. Sem mislil, da nisem gej, sem seksal ženskami. Po 20. sem spet bil s tipom in sem pač začtekal, da je to to. Odvedno sem vedel, da sem, pač se to veš. Samo, da sem se sam sebi pač priznal, je bilo tam pri 20. Sem 100%. Še vedno pač sem odprt za stvari, tudi za žensko kdaj, ampak pač prioritete definitivno moški. Eva Pika Pahor, kateri je vaš najljubši nasvet, ki ste ga dobili? Jure. Dobar nasvet, ki sem ga... Ne, pač quote, ki sem ga... mi je povedala na prijateljica Nina in je rekla what's meant for you won't pass you. Torej, kar je zate mišljeno, te ne bo obšlo. Tako. Tim? If they're not paying your bills, pay them bitches no mind. Okay. Meni en kolega rekel, vzaj banci, ampak ful tako jemljem resno, lahko je stati na starih trofejah, in zaradi tega imam jaz ful motivacije, da vedno nekaj novega dosežem, vedno nekaj novega muvam, ker pač ja, lahko je stati na starih trofejah. Jaka porenta, kam kaj med poletnimi počitnicami? Upam, da po poletnih počitnicah gremo z Juretom na Kubo, tako da med poletnimi kamor, na Kubo. Ker... To je vibe. Nikamor, ker je sezona, sem gostinec, to odpade poletje pri nas. Vlog na Kubi. To je bilo hudo. Tako da septembra, oktober razmišljam, mogoče, da bi se prišparil, pa rešel na Kuba. Okay. Kaj je vprašanje za poletje, kam šli? Ja, Kubo si zdaj rekel. Ja, takar je pač gostinstvo. Jaz bi šel tako, ne vem, malo... Bi šel bi na en dopustek 14 dni na Hrvaško. Jaz bom šel definitivno poletje v Tolmin. Meni Hrvaška, jaz moram iti dol. Jaz moram iti v Tolmin poletje, vsaj za en dan. Ja? Dni, ja moram sedeti vrhu. Kaj nič ne delati? V reko, ki je. Tipo, ono, idem tam malo sa brodicom, onda idem po neko ribicu i tako roštiljada, malo tamo more, črički, nisu črički, kaj se žao ono? Kidela ja, škržati.
tako vibe, meni je to je ono, jaz imam korenine z Hrvaške tudi, no, malo, pa mi je lepo. Tam otoki, tipo, ali pa Jadranje, ne vem, mogoče smo zmeli stari, da vzajemo kakšno. Jaz bi šel ful na dopust, ko en teden kot ste nekam na plažo nič ne delati, in en teden, dva nekam nekje raziskovati, nek adventure. Ja, ja jaz sem ful jaz. Adventure time! Nekje, ja. Da se vidi, da se doživi. Nina Pavlek, ženski modni trend, ki vam najbolj ni všeč. Kaj sem? A, oni, meni niso lepi tisti balki čevlje. Meni ni všeč to zdaj, ki je ful moderno, te fitness opreme, ki hodijo okoli punce, ja mislim. V pajkicah. Pač ja, te pajkice in crop topi, ki jih imajo zdaj vsaka druga fitnesserka. Te pajkice imajo vse uno, ki ti potegne še rit gor. Ja, vem, ampak mi to mi, it's not a vibe, do. Mislim, valjda je okej, okay, ampak non stop isto, me. Meni... Hlačeno zvon tudi mi niso. Meni je to hudo. Mislim, odvisno, realno paše vsaki... ki ima tako postavo, yeah. Tako, šte kaš? Je neko ful džik. Moraš samo vedeti, kakšno postavo imaš in imaš me take hlače. Ful tipo tudi to dela, ima ženske tudi, ko si daje tako nogaviče čez trenirko. To ne šte kam... treniramo, to ne dela. Ne, najbolj meni, najbolj... Meni to, trend, ki meni všeč, je meni, da se viha hlače. To no, meni všeč. Ja, jaz jih moram. Dora, ker pač, sem nizek, meni to ni všeč. Meni to ni všeč. Nimam izbire. In ni mi všeč, da imajo ljudje pred kratke hlače. In še zadnje vprašanje, ni vprašanje, Nina underscore žva poslala en srček emoji. Mi vas imamo tudi radi in s tem bomo mi zaključili za danes. V glavnem, to je to za ta naš podcast. Hvala za vsa vprašanja. Jure. Dragi poslušalci, poslušajte me. Dejte en like, dejte en share, dejte en subscribe. Imam da vas vidim, da ste subscriberi. Se vidimo naslednji teden. Čau!